pozdravljeni vsi skupaj in seveda vsak posebej v še eni vdaji aktualno. Poglejmo torej dogodke, ki so se zvrstili v tem tednu. Mestna občina Sloven Gradec tudi letos nadaljuje z urejanjem vrtov. Na vsa vprašanja mi je odgovarjal gospod Boštjan Temnikar, svetovalec za urejanje prostora v uradu župana. Ja, vsako leto glede na proračunska sredstva, ki jih imamo na voljo, urejamo eno do dve, maksimalno tri lokacije, odvisno zdaj res, koliko je sredstev. In letos, na mimo grede vseh lokacij je približno devet. Zdaj, zakaj približno, zato ker se pač ene se ukinjajo, ene se na novo spostavljajo, širijo. No in letos smo pristopili k ureditvi sotočja pri železniškem mostu, kamor selimo vse vrtičke iz poslovne industrijske cone Ozare. Namreč tem vrtičkarjem se je že leta obljubljalo, da jih bodo preselili, a ne, in so zelo negotovosti upravljali to dejavnost, ker niso vedeli, ali bo danes ali bo jutri mogli pospraviti. In zdaj smo mi eno trajno lokacijo najdli, kjer smo locirali 25 vrtičkarskih površin in to je pa lokacija, kjer bojo dovoljene tudi vrtičkarske lope. Kako pa si lahko recimo posameznik oziroma občan mestne občine Sloven Gradec najame vrt na splošno? Kakšna je torej procedura, kdo se lahko najame in ne nazadnje tudi kakšne so cene? Procedura je enostavna, pridejo sem na oddelek za gospodarstvo, kjer izpolnijo vlogo. Zdaj večina obstoječih vrtičkarjev je to že storila, ker smo jih prek medijev pozvali in so prišli. Na vlogi označijo približno, kaj si vse si želijo, no? ali je potrebna, si želijo lopo ali brez lope, število članov družinskih. No. Občina ima sprejet odlok pa pravilnik, ki govori o tem, da pri se pravi, večjem povpraševanju, kot imamo mi ponudbo, je nek selekcijski postopek in zato rabimo te podatke. Ne. Ampak načeloma je zdaj površin dovolj, tako da ni bilo treba koga prikrajšati. Je pa res, da šele zdaj evidenco vzpostavljamo. Približno morda že veste, koliko je torej teh prošen za najem? Ja, mi smo evidentirali cirka 250 vrtičkarjev se ukvarja z to dejavnostjo. Se pravi, lahko rečemo kar gospodinstv v same mesto Sloven Gradec. Kakšne so pa cene za najem vrta? Cene so različne. Mi smo letos cenik, ki je objavljen na spletni strani. Smo cenik nastavili na tak nivo, da je cena bolj kot ne simbolna za tiste vrtičkari, ki imajo neko razumno kvadraturo, se pravi velikost vrtička. Ne. Ampak nažalost imamo tudi velik takih, ki so z leti se širili in imajo tudi po 200-300 kvadratnih metrov, kar je pa za eno družino, kar že v bistvu niva in ni potrebno in bomo v bistvu s cenovno politiko jih nekako motivirali, da grejo na tistih 30 do 50 kvadratnih metrov, kar mi smatramo, da je ena taka površina, ki je, mislim, da je zdaj 32 evrov na letnem nivoju najem. In ob koncu le še to, dokdaj se torej lahko najame ta vrt v mestni občini Sloven Gradec, torej dokdaj ta zadnji rok? Vloge bomo sprejemali skozi. Se pravi, ni omejeno, kdorkoli si želi, lahko pride, da vlogo. Ključno je zdaj, da mi evidence vzpostavimo, se pravi, kdo ki je že vrtnari, na kakih površinah, da začnemo to z temi simbolnimi najemnimi pogodbami urejati in pol bomo mi, kakršno bo pač povpraševanje te površine zagotavljali večje zravno. Ne. Ključno pa je to, no, da se začejo vrtičkarji zavedati, da morajo območje, kjer vrtnarijo, tudi skrbeti za vizualni izgled. Ne. To pomeni, da to ni deponija za raznorazne predmete, odslužene,
ampak dejansko prostor za vrtnarjenje in preživljanje prostega časa. Ne. Tak da. Torej imate prav napisana pravila, kako ja. Nek vrt zgleda? Ja, v pravilniku je to dosti natančno napisano, kakaj je dovoljena lopa, na območju, kjer so lope dovoljene, kak naj bo rastlinjak in druga oprema, taka najbolj nujna. Ne. V petek bo Koroška galerija likovnih umetnosti na ogled postavila dela akademskega slikarja Sama Perparja. No, z simpatičnim umetnikom sta se zapletla v pogovor, pa poglejmo, kaj mi je vse povedal. Recimo, jaz zelo hedonistično doživljam kakšno musko, ne? Ali pa kakšno razpoloženje. Nagač živim pa ne hedonistično, tako da bi, ne vem, okay, žuriral veliko ali pa to. Včasih že sem. To, če je spontano, res pride do tako, da bi pa iskal te, kako bi rekel, hedonistične izbruhe v kakšnih teh. V glavnem mene hedonizem predstavlja uživanje v recimo, predvsem v kakšni intenzivni glasbi, ali pa kakšni pokrajini, ali pa v kakšnem dobrem filmu, ali pa kaj da. Večino slik sem naslikal za to galerijo, ker sem dolgo želel, da bi razstavil v enem primernem velikem prostoru, ker rad delam zelo velike slike. Se nekako bolj sprostim, če je velik format, velika slika. Mogoče na manjših slikah čutim bolj tesnega ali pa nimam te imam mogoče malo težko roko, malo kiparsko in mogoče večji format boljši. Po drugi strani pa lahko rečem, da je kaj bi rekel, so nizke številke. Ne. To se pravi, razstavama v glavnem so trodelne slike iz dvih barv praktično. Dobar, če rečeš, da je bela barva, sem No, v principu sta dve barve in to sta modro, vijočna in rumena. In v bistvu vsa slikovitost teh slik je narejena z teh dveh barv. To v bistvu je neka, ko bi rekel, oskost, ali ko bi rekel, no, ne vem, kako bi se izrazil temu. Mogoče strogost, ampak Te dve barve sem zdaj momentalno najbolj doživljal in nekako mi je spadla rdeča. Ne. Velik časa sem imel tudi rdeče noter, ne, ampak zdaj te dve barve sta me pritegnile. Ne. Iz teh dve barve v bistvu dobiti slikovitost. A jaz v bistvu ne vem, kakšna bo slika. Ja, kar začnem slikati. In potem se razvijajo zaradi odnosov v sliki se pa tudi razvijajo barve pa oblike. Hkrati imam pa občutek, da se slika ne sme spremeniti, če bi zameril. Mislim, da se more slika Prav v tej barvni kombinaciji mora imeti svoj izraz. To se pravi, če bi barvo zamenil, bi bila slika popolnoma nekaj drugega. Prenekateri mediji so že poročali o tem, da bo slovenjgraška bolnišnica pridobila urgentni center. Mimoidoči ste brško ne že opazili napredek v gradni, no na vse odgovore pa mi odgovaril direktor slovenjgraške bolnišnice, gospod Janez Lavre. Torej, kakšne so najnovejše informacije glede urgentnega bloka? Kar se tiče izgradnje urgentnega centra, kot sem povedal, je bil izbran ponudnik, ki je bil najprimernejši. To je GH Holding, taka odločitev je bila posredovana tudi na Ministrstvo za zdravje in nekako po treh tednih je potem ministrica podpisala sklep o izbiri in ga posredovala vsem, ki so oddali ponudbe, drugače so bili trije, tako da sedaj čakamo na pravnomočnost tega sklepa oziroma eventualno, če bo kateri neizbranih vložil revizijo. Uh-huh.
Torej, urgentni blok bo umeščen v vrtiče otroškega oddelka. Na zadnji novinarski konferenci smo že lahko slišali, da nekako ni najboljši prostor, ampak vendarle v tem trenutku najbolj primeren. Ja, glede na projekte, ki smo jih naredili leta 2006 in 2007, je urgentni center lociran drugje, vendar po odločitvi lastnika oziroma ustanovitelja splošne bolnišnice in lastnika vseh nepremičnin ministrstva za zdravje, se je minister Ganter v letu 2012 odločil, da bi to zgradili oziroma umestili v objekt C, kar smo po prijetem ustreznem sklepu tudi sprojektirali in žal kar nekaj časa čakali, da se je izdal sklep o pričetku postopkov za izbiro izvajalca. Umeščen bo v pritličje otroškega oddelka in pa del urgentnega centra z dvema operacijskima bo v drugem nadstropju v centralnem operacijskem bloku. Še drži informacija, da bo urgentni blok, torej center, odprt konec tega leta? Kar se tiče gradbenih del, bojo končana nekje septembra, kar pa se tiče izbire opreme, pa me že rahlo skrbi, ker sklepa za pričetek postopkov še ni, niti ni odločitve, ali bomo to lahko peljali sami, tako kot izbiro izvajalca, tako da tu bi bil pravi naslov Ministrstvo za zdravje. Kaj potrebuje k temu, da sklepa za pričetek To pa žal ne vem, verjetno lahko tudi, ker je ministrstvo brez vodstva, kot vemo, ministrica je po mesecu dni odstopila, tako da to so nevarne zadeve in resne zadeve zaradi koriščenja evropskih sredstev, ker se lahko zgodi, da jih ne bomo mogli izkoristiti. Koliko bo torej ta urgentni center stal, torej samo postavitev ne nazadnje, koliko stane oprema konkretno tista, ki služi Gradbenih del in teh inštalacij je za okrog 2,2 milijona evrov po projektantski oceni, potem še okrog 3 milijone opreme, tako da vse skupaj 4,9 z DDV oziroma 5,6 milijona z DDV komplet vse. Torej z opremo, z izgradbo. Tako. Pri tem je nekaj sredstev Ministrstva za zdravje, nekaj majhnih sredstev bolnišnice, v večini za 90% pa gre za sredstva Evropskega kohezijskega sklada. Če se za trenutek vrnemo nazaj na ta sklep, ste torej pisali kakšno pismo ali karkoli, da nekako pospešite? Mi praktično vsak teden sporočamo na ministrstvo in naslavljamo na ministrstvo dopise, tistim, ki so še v pisarnah, da jih prosimo, da se zadeve pospešijo in da se končno odločijo, kakšen sklep oziroma kakšno stališče bo ministrstvo zavzelo, ali gre v skupno javno naročilo, ali pa bo pooblastilo dalo posameznim bolnišnicam do končne izbire, kot vemo končno izbiro, tako opravi minister. Tako opozicija kot koalicija sta se v teh dneh mudili na Koroškem. No, SDS je predstavljal zbornik Bela knjiga slovenske osamosvitve in zbornik Vojne za Slovenijo, kateremu je prisostoval tudi Janez Janša. SD pa je pripravil okroglo mizo na temo aktualnih tematik, kateremu sta prisostovala Tanja Fajon, evropska poslanka in minister za kmetijstvo in okolje Dejan Židan. Pa si poglejmo nekaj utrinkov. Torej, po različnih slovenskih krajih v teh dneh predstavljate zbornik Belo knjigo slovenske osamosvojitve in Vojno za Slovenijo. Torej, kakšen je namen teh predstavitev in ne nazadnje, kako ocenjujete torej udeležbo na samem dogodku? No, če lahko prej povem, da smo tudi pri nas v naši dolini pred kratkim ustanovili območni odbor Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve in smo imeli tudi to prireditev, v kateri me sprašujete in je vodenje tega združenja prevzel gospod Peter Uranc in bi mu v tej priložnosti tudi rad čestital in mu želel veliko uspešnega dela v tem odboru. Kar se pa samega namena tega združenja tiče, bi pa rad povedal, da je pri nas v Sloveniji dokaj neko folklora, da se zgodovina rada poneverja, neko se prireja in ta namen teh predstavitev, teh zbornikov je, da se ljudje seznani z neko resnico in pa nekih dejanskem stanju, kako je potekala samo osamosvojitvena vojna za Slovenijo in pa čas pred njo, ki je bil. Ne. Mi vemo, da pri nas so pred osamosvojitvijo in pa po osamosvojitvi bili na oblasti nekateri vodilni politiki, tudi recimo med drugimi tudi predsednik države, moram povedati, ker ime Milan Kučan je bil znan po tem stavku, da
Slovenija ni bila, samostojna Slovenija ni njegova najintimnejša opcija in nekdo tak je bil pač predsednik države, kar je res absurdno. Še bolj absurdno se mi zdi, da je lahko nekdo danes na ministerskem stolčku in to obramnega ministerstva, ki je takrat pred osamosvojitvijo Slovenije zagovarjal to dejstvo, da Slovenija ne rabi svoje obramne vojske, da Slovenija sploh ne rabi neke svoje sile. Ne. In pa tudi predvsem se govori o tem, recimo, da trenutna vladajoča politika prireja neke razne preditve v Stožicah, namen poveličevanja teh totalitarnih sistemov, režima tega, ki nas je pač bil agresorski do nas in se poveličuje te totalitarne oznake, kot je jugoslovanska zastava in pa se poje neka internacionala. Taki simboli, recimo, ki jih je Evropa že obsodila in je naložila svojim članicam, da se takih režimov pač obsodi in se jih pa tudi se jih ne uporablja, da se jih dejansko obsodi kot neki zločin. Sama udeležba na tej predstavitvi teh dveh zbornikov, zbornika Bela knjiga slovenske osamosvojitve in pa Vojna za Slovenijo, se mi zdi, da je bila zelo dobra. Bi rekel, da je bila dobra in mi je veseli to dejstvo, da smo lahko privabili, da je ta tema zanimiva za vse naše občane, pa tudi širše iz naše občine. Bilo je nekaj, sem opazil nekaj ljudi tudi iz cele Koroške regije, tako da je to dobra zadeva za nas, ker zares se s tem ljudje samozaveščajo. Konkretno je, torej, so ti predstavitve tudi del neke promocije za prihajajoče volitve? Jaz temu ne bi rekel tako. Namen teh preditev je zgolj in samo to, da se ljudem pač pokaže, da se ljudem pač pove prava zgodovina, prava resnica, nikakor pa verjetno ne v te namene volitveni ali pa predvolitveni bojo, kakršnikoli. Torej, o katerih aktualnih tematikah ste razpravljali na okrogli mizi? Ja, v močni organizaciji socialnih demokratov smo se odločili, da bomo tokrat Slovenj Gradec povabili dva politika, ki sta v tem času še najbolj, po mojem mnenju, še najbolj nekako verodostojna za svojim delom, za svojo pojavo v teh časih, ko še malo kdo sploh verjame v politiko, politike. Zato smo povabili Dejana Židana, kot že kar nekajkrat do sedaj, in tudi Tanjo Fajon smo imeli priložnost povabiti v Slovenj Gradec. Razpravljali smo o aktualnih temah v tem trenutku, to je naravnih nesrečah, o Sloveniji in prihodnosti, njeni prihodnosti v Evropski uniji, glede na to, da so tudi čez mesec ali dva volitve v Evropski parlament in ostali aktualni tematiki, ki se pač v tem trenutku zanima državljane, občane. Torej, sami ste že omenili evropske volitve, torej parlamentarne za Evropski parlament, pa me zanima, ali je torej to tudi del tako imenovanih torej volilnih kampanj? Ne, načeloma to še ni volilna kampanja, se ne nazadnje, tudi stranke še nimajo dokončno izoblikovanih list, ampak glede na to, da je Tanja že evropska poslanka, da je tudi dobro delala v preteklem mandatu, si načeloma jaz osebno, pa tudi jaz mislim, da naša organizacija v tej regiji želi, da bi Tanja lahko ponovila še en mandat v Evropskem parlamentu. Se mislim, da se je tam izkazala s svojim delom, to je tudi priznavajo tudi ostali kolegi iz ostalih evropskih držav, pa tudi doma. No. Predvidevam, da ste govorili torej tudi o aktualnih temah, ki se nanašajo konkretno na Koroško, kot recimo kmetijstvo, les, kaj ste recimo dognali na te okrogli mizi? Ja, tudi na to tematiko je prišla nit. Seveda, obiskovalce je najbolj zanimala pač ta sanacija po poplavah, po tem žledu. Mislim, da vsi vemo, da je Dejan en aktivnejših ministrov, da skozi aktivno dela na tem, seveda je omejen s proračunom, z denarjem, ampak mislim, da po svojih zmožnostih se tudi te zadeve urejajo.
Na koncu pa še vabilo na javno predstavitev razpisa za sofinanciranje začetnih investicij podjetij, ki ustvarjajo ali ohranjajo delovna mesta na območju Maribora, širšo okolico. Na vsem spadajo tudi tri koroške regije, te so Radlje ob Dravi, Ribnica na Pohorju in Podvelka. Predstavitev bo potekala 7. aprila in sicer ob 11. uri v sejni sobi mrežnega podjetniškega inkubatorja Radlje ob Dravi, torej vabljeni na to predstavitev. Aktualno tokrat zaključujem z audicijo, televizija Slovenj Gradec namreč išče nove voditelje, pa poglejmo, kako so se odrezali. Spoštovani gledalci in cenjene gledalke, pozdravljeni v oddaji o plesu. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v novi, sveži oddaji televizije Slovenj Gradec, to je oddaja Obrazi. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, pozdravljeni v novi oddaji Mlada kultura. Lepo pozdravljene, drage gledalke in cenjeni gledalci, predvsem pa vse ljubiteljice in ljubitelji slovenske glasbe. Drage gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni tudi v tokratni oddaji. Živjo, tokrat začnemo s čisto novo oddajo Bodi in. Lahko še enkrat moram 20-krat začeti. Na ob koncu vam voščim le še srečno in ponovno nasnidenje, ki druge kot na televiziji Slovenj Gradec, natanko ob 18. uri, seveda ob četrtkih. Srečno!